polna parkirna mesta zunaj, notri pa polni vozički in nepregledne vrste pred blagajnami. Za božično večerjo imamo že, to je za, če vam po pravici povem, za pohodništvo. V torek gremo na Veliki Rog, pa še malo ribe pa rabim za seboj. Super, vas kaj moti tako gneče v trgovini, jaz ste pričakovali, da bo danes? Ne, to malo se moraš oborožiti s potrpljenjem. Z nekaj za speč pa za večerjo dokmo. Kje pa boste preživeli božični večer? Doma. Zadnji dan nakupujemo vsi ponovat, ne? Pa vas kaj moti ta gneča? Ne, ne. Kaj konkretno pa kupujete za nocoj? Ja, biftek pa take bolj specialitete, no, za danes. Malo za danes večer, malo za še naslednji teden, tako do novega leta. Kaj bo dobrega na mizi nocoj? Mislim, da bomo, da bo ribje večerja. Ste vedno na božični večer z družino? Ja. Kaj bo pa na mizi? Na mizi bo pa dobrote, malo boljška ponovati. Kje boste pa nocoj preživeli večer, kako? Pri sosedu. Nocojšnje noči in jutra se še posebej veselijo otroci, saj jih bo obiskal dobri mož. Kaj bo jutri podjelko? Darila. Če kdaj, potem so decembra trgovci gotovo zadovoljni. Kupci povprašujejo praktično po vseh vrstah izdelkov. Danes in včeraj predvsem prehrambeni artikli, nasplošno tudi veliko daril, še tisti zadnji zdihlaje, kar se že niso ljudje založili, tako da je pestro v bistvu na vseh oddelkih. Tako so praznični dneh trgovci še posebej založijo in skrbijo, da izdelkov ne zmanjka.